Minister Jevšek je na 30-letnici Regionalne razvojne agencije Podravje Maribor izpostavil pomembnost zakona o regionalnem razvoju, ki ga pripravljajo. Ker želimo dobiti čim boljši zakon, ki bo podlaga za to, da se nam ne bojo posamezna območja v Sloveniji praznila. To so predvsem obmejna problemska območja, kot jim pravimo, ki morajo zaslužiti posebno pozornost. Zaradi tega, ker potem država, ker tam ni ljudi, tudi država in inštitucije zapirajo pošte, zapirajo bankomate in enostavno ni več perspektive v teh območjih in to ni skladen razvoj, ki ga mi želimo. Njihov fokus je namreč za razvoj skladnosti regij drugačen. Mi želimo, da tudi na teh območjih ustvarimo pogoje za to, da bodo ljudje živeli kakovostno življenje in da bodo mladi imeli perspektivo. In to je naloga tega zakona, ki je podlaga za to, da bomo lahko začeli delati to. Meni sicer, da bo treba za boljši razvoj vzhodne kohezije v primerjavi z zahodno narediti še kaj več, kot pa samo nov zakon. Zakon sam gotovo ne. Jaz sem tudi v parlamentu, ko sem pripravljal in pa tudi, ko sem bil na hearingu, povedal, vsa ministrstva so odgovorna za skladni regionalni razvoj. Od ministrstva za delo, da ne bom našteval, kompletno ministrstvo mora poskrbeti za to, da se bo zakon izvajal. In to je bistveno. Glejte, mi pa pogostokrat delamo eno osnovno napako. To govorim tudi kot župan, ki sem 7,5 let vodil občino v regiji, ki je na repu razvojnega potencijala. Prevečkrat gledamo na druge in kritiziramo, kako so razviti. Naj se razvijajo razvita območja, vendar tisti nerazviti moramo dati možnost, denar, da bodo dohiteli tiste razvite in da bo in to je pravzaprav kohezija v pravem smislu besede. Tako za Maribor, kot tudi za druga mesta, občine in regije, pa je pomembna decentralizacija, ki se lotevajo tudi v tem ministrstvu. Mi v Mariboru odpiramo še dodatnih 25 delovnih mest, tako da bo skupaj iz kohezije in regionalnega razvoja imeli v Mariboru 60 zaposlenih, ki se sicer vozijo v Ljubljano v službo. Ampak a ni to neumnost, da ljudje pri današnji digitalizaciji, pri možnosti povezav, morajo hoditi v Ljubljano, zato da delajo za Štajersko, Koroško in Pomurje. Mi bomo to drugače zapeljali in s tem ne samo zmanjšali promet na cestah, ne bo onesnaževanje okolja, pa tudi ljudje, ki so zaposleni, bo imeli bolj kakovostno življenje, več časa za družino, za šport, za izobraževanje, ker porabijo 6 ur ali pa 5 ur na dan za vožnjo na cesti. In prav zato je povezovanje več deležnikov pomembno. Zdi se mi, da gre ta regionalni razvoj, ki je sedaj pod ministrstvo za kohezijo, regionalni razvoj v pravo smer, vendar ne gre pa brez povezovanja z lokalnimi skupnostmi, z regionalnimi agencijami, ker zakaj pravzaprav je kohezija, komu je denar namenjen, ljudem, evropejcem na lokalni in regionalni ravni. Sicer pa je tudi v govoru izpostavil, da je pomembno, da so zaposleni iz ministrstva tam, kjer so potrebni, torej v okolju in da so operativni.